Prenovljena skakalnica v Ihanu. Super, evo. Pa ja, ta moč jo zaradi tega, da bolj drsi pol. Ja, zaradi drsnosti, ja, ker če ne, ja, veš, ti imaš plastiko tudi na deli, plastika, to se... Aha. Ko se, čak si, a so kakšne dele, kaj tele, po moji še nišče zaradi. Ne, na kakšne kuni dele, ko se že suši, recimo, pa da se ne zaliva dosta, ne. Se dejansko kar zalima na smučko, rata čist zelena, pobere plastiko dol. Tudi to še. Pa imam vse kot smukar. Kapa če, na primer, padeš, pa boš pomokren drset, verjetno kaj posukel, kaj te zažge drugače. Ni fino. Ni fino, super. Ti si že dost skakal, leta in leta, ne, na umetni travi, mislim te. 20 let pa res. Dovec si. A že dolg skačete, fantje? Že dolg skačete? Ja. Prav, Jož, ne gri drgač. Počakaj, gremo jim smučati. Tukaj postanem smučanje, ne? Zdaj, če bomo od spodaj? Dobiš, kaj pa tudi skanče, eden od punca, pravzaprav. Čit, imamo lukka, smo rekli, da smo kakšno se igrali, smo to prijemne se začerne špil za dnari igrati. Bolj feeling, pa kakšen pijer. Se malo greti. Ja, vam bo bolj lampo, ne? Niso pa tri. Kaj gremo spodaj, se pravi? Gremo spodaj, ali? Kaj, zdupim pa pol. Vi bote tudi odprli? Ne, jaz te bom odprl. Skupaj bomo, mislim, da bomo skupaj strigli. Skupaj imate. Tako da bomo sodelovali pa bili povezani. Za štiri stavke, recu mi rekli. Za štiri stavke. To je ena poved.
Aha, iz treh vejc. To pomeni, daj, novo pridobitev. Ja. Da strnemo par besed, bom rekel, prvič je pridobitev to, da lahko mladi spet trenirajo na dobrem, obnovljenem objektu. Druga zadeva je sam smučarski skakalni klub Ihan, ki že dolg časa v slovenskem prostoru izjemno uspešen. Sam na vrhu, ne? Tako in mislim, da moramo, da je tudi dožnost in občina se je odzvala, dala sredstva za obnovo. Naša naloga zavoda pa je, pa, da pravilno in dobro upravljamo in vzdržujemo, da odpiramo skoke, podpiramo delo z mladimi, tudi jaz sem pripričan, da to bo eno dobro sodelovanje do prihodnosti. Ja, zelo sem vesel, no, ponosen sem na ta objekt, da tudi Domžale gremo s formo naprej. To, hvala. Irska harmonika ni za umeravče. Dobar je, ko sem dobro spomenal. Ti zvuči. Dobar ensambl, ne? Ja. To, kaj vse čuka zdaj ne posnamejo. On pa še nekaj bolj to. Leka dol! Takole, spoštovani obiskovalci, obiskovalke, vsi tisti, ki ste še tamle pri Jurčku za šankom, bi vas prosil, da prijete na stek skakalnice. Če lahko prijete v stek skakalnice, kajti začelo se bo tekmovanje, in sicer pravzaprav najprej otvoritev nove plastike na skakalnici SKK Ihan. To je slovesna otvoritev in preizkus prenovljene skakalnice SKK Sam Ihan. Gosti pomembni so Ljubo Jasnič, Smučarska zveza Slovenija, občina Domžale, Zavod za šport in rekreacijo Domžale, direktor Uroš Križanič. In pa predno začnemo še sponzori dogodka in srečerova. Jup kemična industrija d.o., zavarovalnica Triglav d.d., Termit d.d. Moravče, Sam d.o., gostinsko podjetje Trojane d.o., Urko, Domal d.o., Helios Kuličevo d.o., Vrtec Dobra teta, Vendo d.o. Mengeš, frizerski salon Blue, Marsen Peterka Marko S.P. Ihan, Renault Preša Crklje na Gorenjskem, Enco Grafika Domžale, Cvetličarna Gričar Jože, Bar Zvonček Dol, Ansambl Svetlin, Žito DD, Fiteh Kanon Majdič Janez, SP Selo pri Ihanu, Hiša na Travniku, Auto Akustika, Vilar D.O., Vinko Barlič SP, Beat Trade, Gostilna Ribič in Žaljac Sašo. Tako, še eno stran moramo obrniti, potem pa začnemo s svečano otvoritvijo. Govorniki bodo seveda pozdravni nagovor predsednika SKK Sam Ihan, Peter Korošec, gospod Ljubo Jasnič in pa Uroš Križanič. Trak bodo prirezali Uroš Križanič, direktor Zavoda za šport in rekreacijo Domžale, Peter Korošec, predsednik SKK Sam Ihan, Ljubo Jasnič od Smučarske zveze Slovenije. Preskus skakalnic 10-15. No, mačke smo zamudili, ampak nič hudega. Nastopili bodo klubski skakalci stari od 6 do 14 let, in sicer na predskakalnici 4 metre, K4, skakalnici K13, 10 komadov in skakalnici K20, 10. Srečelov je odprt,
Ob 12.00 pričakujemo razglasitev rezultatov in podelitev priznanj, ob 12.30 družabno srečanje ob hrani in pijači in ob zvokih sestavljene skupine ansambla Svetlin. Ob 16.00 bo slovo Jureta Šinkovca od aktivnega tekmovanja. Potem pride tudi nagovor predsednika Petra Korošca, trenerja Simona Podrebrška in pa nagovor Jureta Šinkovca. Če vse tako drži, bo tudi ob 16.00 prišel Pero Prevc. Zdaj pa vabim slovesne otvoritelje. Tako, zdaj pa začelo to. Dobro, zelo sem zadovoljen, da so nas obiskali starši s svojimi tekmovalci. Veliko veselje in čast mi je, da lahko v naši sredini danes na otvoritvi pozdravim predsednika zbora in odbora za smučarske skoke pri Smučarski zvezi gospoda Ljuba Jasniča in pa direktorja Zavoda za šport gospoda Križaniča, ki bo pomagal pri tej slovesni otvoritvi, pri tej prekrasni pridobitvi za naše okolje, pri prenovi skakalnice. Dolga leta smo čakali in se trudili, da smo ta naš objekt, ki ima tradicijo že skoraj 70 let skakanja v Ihanu, da smo pred 20 leti te skakalnice prenovili in obnovili za staro plastiko. Po parih letih pa nam je uspelo s pomočjo Zveze, občine Domžale, Fundacije za šport in vseh stalih partnerjev in sponzorjev, da so nam pomagali pri zbiranju sredstev in skupno pomočjo smo pridobili ta prekrasen objekt oziroma smo ga preplestili v to novo plastiko, najboljša plastika, kar se jih ta moment da dobiti, uvoz iz Finske. Istočasno pa se moram zahvaliti predvsem staršem teh mladih otrok, ki so z svojimi rokami, svojim trudom, voljo in zanesenim delom pomagali prenoviti to oziroma obnoviti to skakalnico. Zdaj jaz ne bi prav dolgo govoril, poznamo se, vemo in upam, da bomo to naše delo nadaljevali še vnaprej. Najbolj me veseli, ko vidim te male otroke, male skakalce, da nadaljujejo tradicijo teh naših starejših tekmovalcev, ki so v naši klubu Jureta Šinkovca, kot ste slišali, ki se bo danes ob 4 poslovil, ter Jerneja Damjana, Eva Logar, pa Tilen in Gašper Bartol, Kvedar in vsi ostali, da jih ne naštevam, to so naši asi, ki so nas ponesli kot klub v samo špico državnega tekmovanja. Tako, zdaj pa ne bi preveč govoril, se bomo potem ob glasbi in jedači, pijači tam ne posedeli, pa še kakšno rekli, pred nami je še cel dan prijetnega druženja. Zdaj pa bi prosil gospoda Ljuba Jasniča, da še on pove kakšno spodbudno. Hvala. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem skupaj, tukaj zbranim, lep pozdrav direktorju zavoda, vodstvu kluba, predvsem seveda vsem tekmovalkam in tekmovalcem. Čestitke ob tem uspehu delovnem. Dosta sije za ston sonce, sije sonce tudi v SSK Ihan. Sam, mi smo se zadali lani obnovo vseh skakalnic, imamo jih 60 plastikov v celotni Sloveniji. Skupaj z občinom, kjer skakalnice so in z klubi, društvi, ki z njimi upravljajo, preko Fundacije za šport in za pomočjo Smučarske zveze z denarjem, ki smo ga prispevali preko tekmovanj v Planici, svetovnega pokala, se pravi tudi s pomočjo Oka Planice, obnoviti vse skupaj, ker vemo, da je temelj celotnega skakanja in tistega, kar vidimo potem na koncu Planice, pravzaprav na takih krajih, kot je Ihan in kakšne skakalnice danes lahko vidimo obnovljeno. Je prva med temi obnovljenimi skakalnicami, zato iskrene čestitke, predsednik tebi in vsem članom uprave, vsem staršem zahvala, brez tega seveda našega skakanja, takšega vrhunska, kot ga imamo v tem trenutku, ne bi bilo. Zato hvala lepa vsem, ki ste pripomogli k temu uspehu, dekletom, fantom, najmlajšim pa želim seveda lepe skoke, veliko treninga in jutri bojo tako bodoči šampioni. Hvala lepa, srečno, lepo soboto. Hvala lepa gospod Ljubo Jasnič za spodbudne besede. Zdaj bi pa prosil še gospoda Uroša Križaniča, direktorja Zavoda za šport,
da nam pove še kakšno, kajti to je konec koncev njihov objekt, naš objekt v upravljanju, oziroma mi imamo ta objekt samo v upravljanju, je pa v lasti in Zavoda za šport. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu vsi zbrani. Jaz bom takole, ker je bilo že veliko povedanega, predvsej tudi strokovnih stvari, mogoče povedal samo moj občutek danes tu in tega nosite naprej. Vse to, kar imate pred sabo, vse to, kar ste dosegli s tekmovalci v trenažnem procesu, s samim objektom, to je, vidi se, da ste ena velika družina. Vidi se, da se delujete in to je okolje, v katerem se da uspeti, če tudi včasih težko ali finančno, ali pa mogoče na samih treningih. Jaz sem ponosen, da v Domžalah gremo naprej, da je občina sodelovala, participirala sredstvi, Zavod za šport in rekreacijo Domžale, da bomo upravljali in vzdrževali korektno in karkoli bo potrebno, mislim, da imamo take odnose tudi s predsednikom kluba, da se to ne bo težav. Vam pa želim, seveda, s vsakimi temi novimi stvarmi, z novimi objekti ali s prenovo, se prinese za sabo tudi en del večje odgovornosti. Skoki v Sloveniji, smučarski skoki v Sloveniji so sedaj, danes, izjemno, izjemno, bom rekel, na očeh javnosti, izjemno popularni, vendar to za sabo prinese tudi odgovornost. Odgovornost kluba strokovne strani, da bomo zmogli poiskati strokovnjake, sodelovati, da bomo pravilno sledili razvoju tekmovalcev in po drugi strani skrbeti za objekte in jih negovati. Jaz vam vsem želim lep dan in pa prijetno popoldne v Domžalah, v mestu športa. Hvala lepa. Hvala, Uroš. Hvala za spodbudne besede. Jaz mislim, da smo dostojni partneri, da bomo te besede uresničevali tudi na terenu, da bomo v ponos občini, da bodo naši športniki, naši skakalci ravno tako nekako redno se kosali svetovnim vrhom, kajte mi premoremo material in strokovnjake, ki nas bodo, verjamem in zaupam v fante, da nas bodo popeljali v svet slave, kot sta ga pri nas doživela Jure Šinko, Cjerne, Dame in so ostali. Apeliram pa sploh na te mlade in najbolj vesel bom, ko bom sil nekoč, da bodo že ti mladi tekmovalci vrhunski športniki in da bom po televiziji gledal, da je uspeh našega dela na televiziji. Hvala lepo vsem, zdaj pa bi prosil gospoda Ljuba in Uroša, da preslavnostno prerežemo trak. Mislim, da smo si zaslužili, kaj ti tekmovalci na vrhu že nestrpno čakajo. Tako, s tem je slavnostna otvoritev končana. Zdaj pa bi prosil, da z aplauzom pozdravimo vse naše najmlajše skakalce. Več bodo povedali spikerji na vrhu. Mislim, da glavni spiker danes na tekmi Jernej Damjan. Še en aplauz za Jerneja. Še lepo pozdravljeni v mojem imenu. Ja, danes sem jaz tisti, ki bom napovedoval naše mlade orle na tejle lepi skakalnici. Počasi se bo vse skupaj začelo, zdaj jaz probavam, če mikrofon dela tamle do stolpa, ker bi jaz rad videl, kaj se dogaja. Zaenkrat še dela. Dela? Se slišimo? Odlično, super. Začenjamo s predskakalci. Če jaz prav vem, je tole Nenad Petkovšek. Zaenkrat še rdeča zastava za Nejca, malo še čaka, slabi vremenski pogoji, pa zelena luč. Prvi skok opravljen.
Bumpal. Naslednji na vrhu Kaja. Zdaj da se umaknem tamle, no? Da ne ukažem na nesreče. A se lahko prosim in umaknete iz izteka? Prva punca. Naslednja na vrhu Zoja. Prihaja. Bravo, Zoja. 4,5 metra. Naslednji predskakalec je Jošt. Jošt ima dovoljenje za skok, prihaja. Bravo, Jošt. 5 metrov za Jošta. Na rampi sedi že Kimi. Nizkem počeku. Štiri metre in pol. Zdaj so bili to naši najmlajši predskakalci, sedaj pa najstarejši predskakalec. A je to prav? Ne, ni več. Aha, taj na to je. Prav. Naslednji, to je pa sedaj že tekma. Prvi na tekmi je Nejc Cafek. Pa so zdaj že veliki fantje. 11,5 metra. Vendar žal spacem. Nejc ni izgledal ravno zadovoljen na tem pacem. Nisi Nejca, ne? Sedaj pa na vrhu že drugi tekmovalec, Anže Kurent. Anže, zelena luč, lahko se greš. Prihaja. Bravo, Nejc. 10 metrov, kaj ste odmerali merilci, noge ali glavo? Nejc, malo si nas prestrašil vse tukaj. Upamo, da je s tabo vse v redu. Zgleda da. Pomahaj malo. Bravo, Nejc. Na štartu pa že Žiga Kos. Žiga, en varen doskok ti želimo, pa en zelo dolg skok. Žiga prihaja. Šest metrov. Startov prva punca, seveda v konkurenci, in to je Kristina Darčan. Skakalnica je odprta. Kristina ima nekaj težav z očali. Kristina, vzemi si čas. Varnost je na prvem mestu. Prihaja.
Lepsko. 9 metrov za Kristino. Naslednji na vrhu naleta pa je Miha Kralj. Bravo, Miha, lep skok. 8 metrov in pol. Lepe in dolge skoke gledamo tukaj. Zelo hitro smo ugotovili, da je skakalnica tudi zelo varna, če pride do padca. Naslednji pa na vrhu naleta Vitan Slanič. Skakalnica je odprta. In prihaja v nizkem počepu. Agresivno. 11 metrov, odlično. Pri odskoku, čeprav se mnenja, da je to tehnika za kakšno večjo napravo. Na vrhu naleta pa čaka Jure Pogačar. Dajmo, Jure. Prihaja. Sedem metrov za Jureta. Tako, bravo. Na štartni rampi pa že sedi Nejc Peterka. Ali Peterka? Peterka. Nejc ima težave z okovjem. Sedaj je vse v redu. Nejc, lahko greš. Prihaja. Bravo, Nejc. 10 metrov in pol. Najdaljši stoječi danes. Na rampi pa že Nejc Kržan. Bravo, Nejc. 9.25. Rahlo je zamudil odskok, drugače pa lep in varen skok. Na štartni rampi že čaka Žiga Javernik. Žiga si je malo drugače nadel štartno številko. Mogoče je to nov način za daljše skoke, bomo videli. Zgleda, da je. Bravo, Žiga. 11 metrov 25. Odličen skok. Sedaj pa naslednji Matici. Rovšnik, pardon. Prihaja. Še en lep dolg skok. Najdaljši, ponovno 11 metrov in pol. Sedi Jon Reberšek. Jon ima zeleno luč. Prihaja. Sedem metrov za Jona. Popravljamo daljavo 8 metrov. Naslednji pa Rok Jesenšek. Rok prihaja. Odličen skok, bravo, Rok. 11 metrov in pol izenačitev najdaljše daljave. Prosim vse tekmovalce, da se umaknete malo bolj ven iz izteka, da slučajno ne pride do kakšnega neljubega dogodka. Hvala. Na vrhu naleta pa že Tanja Svetlin. Prihaja. Lep skok. 11 metrov za Tanjo, ki je imela očala bolj za okras danes. Mogoče bi boljš videla, pa jo bi bilo bolj strah.
Anja, super. Tako, zaključili smo s prvo serijo na mali napravi, sedaj pa se predstavljamo na trenutno ihansko velikanko, da bomo videli, če bo tako dolgo ostalo. Moramo vprašati našega predsednika, če se bo še kaj tukaj le dogajevalo zraven. Prej je tako lepo povedal, da kako bi rad sivimi lasmi gledal on na kauču. Jaz ne vem, zakaj ni že pol zdaj na kauču, meni se že zdaj zdi malo siv. Čakamo, da se naši merilci predstavijo na večjo napravo. Na vrhu naleta pa že čaka najstarejši predskakalec danes, Janez Bečan. Tako, merilci so pripravljeni, skakalnica je odprta. Janez v zraku in pristal, vse je varno, tudi ta naprava je odlična, 17 metrov. Na vrhu pa že prva tekmovalka, Živa Miheljčič. Živa, skakalnica je odprta, imaš zeleno luč in prihaja. Bravo, Živa! 15 metrov in pol za Živo. Na štartu pa že Zala Miheljčič. O, trenutek, prosim, počakajte, nekdo je izgubil čelado, ki se je prikotalila po naletu. Čelada je odstranjena. Upam, da kmalo pride do lastnika, ker brez čelade se ne skače. Zala pa že čaka. Zala prihaja. Odličen skok, Zala, bravo. 17 metrov za Zalo. Zala bo... Na vrhu naleta pa že Žiga Jančar. Dajmo, Žiga. Žiga čaka na znak trenerja in prihaja. Bravo, Žiga je dal vse od sebe. 20 metrov in pol, najdaljši skok do tega trenutka. Žiga, to me je vse v redu. Na vrhu naleta pa že Anže Miheljčič. Skakalnica je odprta. Anže prihaja. Ponovn lep skok. 20 metrov in pol. In še ustavil se ni na pesku. Bravo, Žiga. Anže. Anže, sem popravil. Poprosti. Na štartu pa Žiga Valpotič. Prihaja. Pa na vrhu Samo Seljak. Samo že sedi na štartni rampi. Čaka, da se večja zastava umakne. Zastave ni več.
In samo prihaja. Bravo Samo in Telemark. 18 metrov s Telemarkom, odlično. Na leta pa že Luka Poznič. Luka bo napadel sedaj najdaljšo daljavo, 20 metrov in pol. Blizu, blizu, vendar ne dovolj, 18 metrov. Na vrhu naleta še Jaka Linček. Prihaja. To pa je bil sedaj najdaljši skok. 21 metrov in pol. Pozdravljeni otroci, pozdravljeni starši in vsi ljubitelji smučarskih skokov. Pred nami je podelitev nagrad in prizna za najboljše skakalce in predskakalke skakalce. Nagrade bo podeljeval direktor Zavoda za šport in rekreacijo Domžale, Uroš Križanič. Začnemo s predskakalkami, predskakalci. Prva predskakalka Zoja Dragar. En aplavz. Kar gor, tam zraven stopnič. Miha, Miha. Greva na to stran. To je seveda za 15 metrsko skakalnico. Drugi predskakalec oziroma predskakalka Kaja Kovač. Kaj je šla domov? Naslednji predskakalec Jošt Kržan. Eden najmlajših danes. Pridi Jošt. Naslednji predskakalec, ki je skakal na 25 metrski, Janez Bečan. Johnny, en aplavz. Eno leto skače na smučkah. Verjetno najstarejši tekmovalec. Kimi Broja, naslednja predskakalka. Prvič danes na 15 metrski. Potem pa predskakalec z najkrajšimi smučkami. 70 cm so bile dolge. Nec Petkovšek. Prav nec. Sončna očala so njegova obvezna oprema. Sedaj pa začnemo s 14. mestom v konkurenci na 15 metrski napravi, absolutno. Jon Rebršek, 14. mesto. T.
13. mesto Žiga Kos. Dvanajsto mesto Jure Pogačar. Enajsto mesto z dvema pacema. Vitan Slanič. Potem pa imamo dva deveta mesta. Anže Kurent in Miha Kralj. Osmo mesto, Nojc Cafek. Sedmo mesto, Kristina Drčar. Potem pa imamo kar tri četrta mesta. Kvapaj. Najprej Tanja Svetlin z najdaljšim skokom 13 metrov, pa bol. Naslednje četrto mesto, Nojc Peterka. In še eno četrto mesto, Nojc Kržan. Sin konstruktorja naprave, 7-metrske naprave. Tretje mesto, najbolj glasni, najbolj zgovorni, Matic Rošnik. Potem pa je šlo za las. Drugo mesto, Žiga Javrnik. Verjetno med najmanjšimi, čeprav je tudi starejši od ostalih. Roke vsem, tako se učimo pri nas. Daj roko, Nejc. Preveč nagrad. Prvo mesto pa Roki Essential. Ja, pa vsi so iz SSK sami Han. Razen preskakalec, razen en preskakalec iz Dolomitov, vsa čast tudi njemu. Vse dobro v šoli, pa veliko uspešnih v treningu. Rok, zdaj tale smo dovali, ker vsi otroci počakajte še malo, da vas poslikamo. Za RTV SLO. Zdaj pa tako, ja, o, bliži prite. Kola, evo, daj pa sem pogledat. Damo. Ti daj to malo niže dol, da se ti bo glava videla, ej. Bravo! Bravo. Imamo še eno razglasitev. Še absolutno 25 metrska naprava, kar ostanimo še malo tukaj. Osmo mesto,
Živa Miheljčič, bravo! Konce in vsi so tekmovali z vsemi absolutno, se pravi so bili stari od 11, 10 pa do 13, 14, 15. Sedmo mesto, Žiga Vavpotič. Bravo, Žiga! Dva peta mesta imamo in to Zala Miheljčič in Žiga Jančar. Četrto mesto, Luka Poznič. Tretje mesto je danes zasluženo dosegel najmlajši v tej kategoriji, absolutno na 25-meterski, in sicer z devetimi leti na tretjem mestu pristavil Že Miheljčič. Dvakrat čez 20 metrov, vsi se je malo razočarano brez, ker je hotel zmagati. Zmago pa ne bo. Drugo mesto, Jaka Linčak. Bravo, Jaka! Prvo mesto pa kdo drug kot samo Zeljak. Ja. Dobro, iskrene čestitke, ljudje. Po slikanju pa prosimo se, da spraznete sočke in krožnike, ker ne smemo na stran meter. Ja, nagrade za merilce, enega takrat ga lahko vsak na moj račun spije. Tri repete na postran. Daj bo sem pogledat. Bravo. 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 Jo, vas, ihtano.